Sončno dobro jutro s Predmajem. Čeprav sem že kar nekajkrat hodil tu po robu Trnovskega gozda ter na Čavnski planoti, pa zanimivo, še nikoli nisem bil na najvišjem vrhu Čavna, na Velikem Modrasovcu. No, na tega grem pa danes. To bo ena taka krajša, nezahtevna zimska tura, sicer mislim, da prav veliko snega danes ne bo. Na izhodišču sem se zapeljal iz Ajdovščine po tej slikoviti ozki cesti z nekaj predori. Tudi širše gledano sem v zadnjih 2 letih naredil kar nekaj super tur tu na Trnovskem gozdu, po snegu na Povdanovec, pa tule krožno čez Golake. Bil sem na celotni poti po robu Cev, Predmaja, Vitovlje 28 km in pa ne nazadnje kakšen mesec nazaj iz Ajdovščine mimo Tliškega okna na Sinji vrh. Tudi z teh tur najdete videe na mojem kanalu, tako da lepo brskajte in jih poglejte, če jih še niste. Prav tako sem vam hvaležen, če se naročite na moj kanal. Se trudim, da vsak vikend objavim en video. V kratkem imam tule v planu še Javornik nad Črnim vrhom. Sicer nisem povsem prepričan, če ta tudi še sodi na Trnovsko planoto. No, lahko pa v komentar zapišete, kam še tu na Trnovskem gozdu. V dobri uri sem se povzpel na Čavnsko planoto, 350 višincev je za mano, slabi 4 km. En del je kar strm, so pa derezece ostale v nahrbtniku, se je toplo dopoldne. Se pa tule nekaj minut pred kočo na Čavna odprt tale fantastičen pogled na Trnovski gozd, tudi proti nanosu. Danes res vrhunska vidljivost. Še včeraj je bila tule oblačna kapa, vam pokažem ob koncu videa, kako je bilo včeraj. Pod mano je Predmaja, gora imenujejo tale del Trnovskega gozda med Ajdovščino in Vipavo. Če se danes vidi čez sam gozd proti ljubljanski megli. Evo me na Velikem Modrasovcu, 1355 metrov. Pri tistem razgledišču sem krenil kar desno po neposredni poti na sam Veliki Modrasovec. Torej sem zapustil cesto proti koči na Čavnu in sem se na ta vrh, na najvišji vrh Čavnske planote, povzpel po severni strani. Tu gre tudi gozdna cesta in od tu se že na vzponu odpira vrhunski pogled na Julijske Alpe s Triglavom. Tule najbliže, takoj za tem drevjem, so vsi trije Golaki. Samega pogleda proti morju pa z Modrasovca ni. Za ta pogled je treba iti tam na bližnji Kucelj. Zdaj bom šel navzdol do koče pri Čavnu po pešpoti, ki gre po južnem pobočju, torej čez Mali Modrasovec do koče. Tam se desno odcepi za Kucelj, levo pa se spusti navzdol na Predmajo.
V eni uri bom se stopil z Modrasovcem na Koče na Čavno, nazaj na izhodišče na Predmejo. Skupaj bom naredil več kot 10 km. Poldnevni izlet, nezahteven tudi v zimskih razmerah, snega je samo še nekaj centimetrov, ampak če bo tako toplo, kot je bilo zdaj gor pri Koči, kjer se je malo videlo tudi morje, mislim, da bo tale sneg hitro pobralo. Če vam je tura prekratka, jo lahko podaljšate na več načinov. Do Kucla je manj kot 1 ura od Koče, lahko pa z Modrasovca nadaljujete proti Golakom, ampak tisto bo precej daljši krog, vsaj 2 uri do Golakov in nato se stopil Predmejo čez Tiho dolino, prav tako kakšni 2 uri. Sicer pa lahko potem nadaljujete v sami Vipavski dolini, tam sem bil jaz včeraj, si pogledate srednjeveško mestece Vipavski križ. Lepo je ohranjeno zdaj, v božičnem času pa še posebej zanimivo, se večina domačinov jaslice postavi kar pred svojimi hišami, tako da si jih lahko pogledamo. Pa še lep pogled je navzgor na Čaven. Včeraj sem bil, ko je imel Čaven še oblačno kapo.